to skladbe, ki bodo odpeli skupaj pevci vseh pevskih zasedb, ki smo jih danes že slišali. Skupne pesmi, ki bomo slišali, so Kdo domove nam varuje, Slovenecem, Triglav, Legenska in gasilska himna v koncu, sicer pa bodo zbore vodili dirigentje Zdravko Zupančič, Tone Pink, Silvija Blaževič, Janez Kolerič. Prva skladba, ki jo bodo zapeli pevci Združenega pevskega, moškega pevskega zbora, je Kdo domove nam varuje, Janeza Kranjca. Thank you.
tretja skupna skladba je še ena domoljubna, Triglav Jakova Aljaža, ki jo bo dirigirala gospa Silvija Blažević. Bye.
tak si ne napiše, ali pa njih tak, pozabil sem pa tiste, ki ste dodali, da je za Jusko. Danes bi ob kakšnem drugem času, oziroma priložnosti, bila z nami brez dvoma tudi gospa Štefka Kučan, ki je skladbo, kot ste jo slišali, tudi napisala, besedilo za njo, se pa vsem skupaj v tem pismu, ki ga je poslala, opravičuje in nas skupaj lepo pozdravlja. Če dovolite, bomo to pismo zdaj posredovali tudi vam. Neizmerno sem vesela in ponosna, da je srečanje pevskih zborov in skupin gasilskih društev Slovenije letos v Šmartnem ob 120. obletnici prostovoljnega gasilskega društva Šmartno in v letu, ko praznujemo 10. obletnico naše države Republike Slovenije. Ko bom danes ob svetovnem dogodku, ki ga gosti Slovenija, poslušala našo državno himno Prešernovo zdravljico in himni velikih svetovnih držav, bom v spominu slišala vaše petje, še posebej gasilsko himno in veselo domačo legensko. Oba dogodka, ki se odvijata na ta dan, sta zame enako izjemno pomembna, saj sem še zmeraj Šmarčanka in legenčanka in za zmeraj otrok ljubljenih mame Marije in očeta Ivana Krpača, zborovodje in pevca, gasilskega poveljnika in gasilca. Zato je slovesnost ob 120. obletnici prostovoljnega gasilskega društva Šmartno srečanjem zborov Šmartnem za mene velik praznik. Naj zato vaše petje obžari ta lep praznik, naj vam glasovi žlahtno in ubrano zazvenijo in naj vaše pesmi prinesejo radost v ta dan in med vse nas ter dobre obete za prihodnost. Iskreno vam čestitam za glasbene uspehe in vas vse prisrčno pozdravljam, vaša Štefka Krpač Kučan. Predsednik Republike Slovenije, gospod Milan Kučan, pa je poslal tudi priložnostni darili in sicer darilo, ki se ga bo podarilo zdaj vsem zborom, tista darila, ki jih ponavadi pošljajo predsedniki, pač lepo padejo v srca današnjih nastopajočih in tako bodo verjetno veseli in zadovoljni in hvaležni tudi naši pevci. Gospoda župana mestne občine Slovenj Gradec, gospoda Janeza Komjanca, pa bomo poprosili, da bo ta darila tudi podelil. Dobri veri, da se ob podobni priložnosti še kdaj srečamo v Slovenj Gradcu. Pozdrav!